neki že spet štemajo, neki naj bi bilo tle, ne vem kaj. Pa že 15 let, odkar tle živim, to neki dogaja. Pa lej, to je edinkrat, ki mi je res žal, da sem krt. Vse mi je cool life v luknah, sam ker takrat bi pa res gor šel. In ne sam, da že 15 let poslušam to noro zabavo, jaz bi jo tudi videl. Ker to je to ba je, ne? Res. Ej, kaj pa če bi midva letos šla gor iz Lukne, malo zavohala, malo povohala, malo poslušala, kaj se kaj dogaja. Ker meni, da se bo ful dobro dogajal. Jaz bi šel, veš, pa vse v redu, vse ti lahko fuhaš, sam drugi tebe ne smejo. Ja, prav, bom pa nekje v kotu stal kaj. Ne, pa veš pa je letos res vrhunsko. Slišal sem, da letos bo pa še bolj poudarke, najbolj na živce mi gre, ki dobim, da so zafilane Lukne, letos bo pa vse eko. Lepo bova gor prišla, kadar bova hotla, tudi ko bo konc, vse bo poštiman, da pa sploh ne govorim, kakšno bo dogajanje. A si te kaj slišal? Ja, boj, da bo kar fajn, ne? Pa sve ti jaz povem, lej, džinksi, trkaj na postoli, kva je že un? Perološin s španskimi borci, ne? A da sploh ne govorim na koncu. Pol na koncu bo pa plastik. Plastik, fuck, lej. Stari to. To je to. Res ti povem, še vsi ostali krti, dobro, da so vse te lukne moje pa tvoje, ker če ne bi ostali krti... Še on iz Tivolija pršel sem na Ilirijo pa ga hotel zame žurne. Lepo te odrišče, da jaaa.